Pozdravljeni v že 80. oddaji Ambienti. Individualnost. Tako kot v naravi nobena roža ne cveti enako, tako smo ljudje vsak zase svoj unikat. Pri obisku vseh izjemnih domovanj so mi še posebej zanimivi tisti čisto posebni individualni kotički, kamor lastnik navadno še posebej rad zavije. Kakšna delavnica za spretne mojstre, soba za meditacijo, soba za glasbene užitke, telovadnica, kakšna moška soba z biljard mizo, kjer se kdaj prižge cigara, ali soba z bogato knjižnico. Med temi najbolj unikatnimi prostori smo videli že marsikaj. Vseeno pa nas je presenetilo in navdušilo, ko smo v hiši na robu Ljubljane odkrili plesišče. Boštjan Debelak je arhitekt, ki svojim hišam že med načrtovanjem rad dodeli imena. Tako, pravi, dobijo hiše svoj karakter in dušo. Ime hiše, s katero danes začenjamo, je narekovala ljubezen lastnikov do argentinskega plesa. Dobrodošli torej v hiši Tango. V tej racionalno in markantno zasnovani hiši stanuje štiričlanska družina navdušenih plesalcev tanga. Skladna energija med njimi očitno veje tudi zunaj plesišča, saj jim je za harmonično sobivanje dovolj vsega 80 kvadratnih metrov. Boštjan Debelak, vi veliko kot arhitekt razmišljate o tem, kakšna bo hiša čez nekaj, čez 10, 20, 30 let. Povejte mi nekaj o svojih vidikih načrtovanja družinske hiše. Mogoče bi začel s tem, da se mi zdi pomembno hišo načrtovati za dva člana družine, se pravi za starše. Oni so tisti, ki bojo v hiši ostali večino časa, otroci so pa tisti, ki so začasni prebivalci in bojo slej ko prej odšli. S tem namenom potem rešuješ prostore na način, da recimo so eni prostori mogoče lahko malo manjši. Troške sobe v vsakem primeru so po moje bolj neki brlogi za umik, ne? Še posebej, če družina funkcionira kot en dober tim, potem se dogajajo stvari v glavnem v bivalnih prostorih. Boštjan Debelak, ki v zadnjem času najpogosteje načrtuje lesene hiše, pri svojem delu najraje uporablja naravne materiale. Ni pristaš uporabe novih materialov, za katere se še ne ve točno, kako se bodo leti obnašali čez nekaj let, saj gre takšno eksperimentiranje običajno na račun investitorjevih financ. Tudi hiša Tango je narejena iz masivnih lesenih lepljenih plošč. Takšna gradnja je precej hitra, poleg tega pa omogoča tudi prihranke pri določenih detajlih. Fasada hiše je prav tako lesena in sicer iz termično obdelanih kosmatih smrekovih desk. Tak les s časom lepše pridobiva lepo sivo patino, obenem pa je takšna fasada cenejša, saj se preskoči proces oblanja, s tem pa obenem poceni gradnja. Boštjanovo osnovno vodilo je, da naj bi se hiša lepo starala in svojim lastnikom povzročala kar najmanj stroškov vzdrževanja. Ena izmed pomembnejših stvari pri trajnostni gradnji je dobra izbira strehe. Najprej je treba poskrbeti za dobro streho, potem šele za vse pod njo, pove Boštjan. V povprečju se namreč zgodi, da ena generacija zamenja vsaj tri strehe, zato Debelak prisega na pločevinasto zgibano streho, ki je za trajnostno gradnjo gotovo najprimernejša. Ja, hišo ponovadi načrtujemo od znotraj na ven in je potem fasada samo odraz notranje razporeditve oziroma organizacije. Ta hiša se je začela delati malo drugače kot druge. Tukaj je bilo izhodišče nekaj, kar je naročnikom prej primankovalo, ne? Se pravi, niso imeli svojega plesnega studija. Želimo imeti plesni studio in še neko hišo, ki ne bi bila večja kot tisto stanovanje, kjer smo bili prej. A ne? Se pravi, ta dimenzija plesnega studija je bila neka konstanta oziroma neka definirana velikost oziroma dimenzija, ne? Ki pogojuje pravzaprav celo širino hiše. Za hiše, ki jih načrtuje Boštjan Debelak, je značilno, da niso predimenzionirane. Tudi hiša Tango ima le 80 kvadratnih metrov bivalne površine in je le malo večja kot stanovanje, ki ga je pred selitvijo v hišo imela družina. Kljub majhni kvadraturi pa notranjost hiše Tango deluje prostorno in zračno. Boštjan pove, da se že ves čas svojega načrtovanja najpogosteje ukvarja s tem, kako strankam prikazati, koliko jih bo stala predimenzionirana gradnja. No, in sva pri enem zelo, zelo lepem primeru te odprtosti, in sicer kopalna kad, v tla potopljena kopalna kad.
Pri tuširanju se ponovadi ljudje radi nekam skrijemo, zakrijemo, tukaj gre pa za v osrednji, torej dnevni prostor, umeščeno kopalno kad. Kako je bilo tukaj? Kopalna kad tukaj ni stvar higiene, oziroma saj ne tako, kot jo mi razumemo, ne, gre bolj za mentalno higieno. Ne. Se pravi, ta kopalna kad tukaj je čist polnopravni element upreme bivalnega prostora in je tudi dnevno v funkciji. Ne. Kakšen element pa zunaj na fasadi predstavlja tabla? Ja, tabla je nek dodaten element, ki omogoča risanje grafitov po svoji hiši. Ne. S tem recimo lahko tudi nekaj sporočaš okolici ali pa sam v sebi, oziroma družina med sabo. Saša, Marko, Rebeka in Bernard. Tango vas povezuje in plesni studio je bil osnovna ideja za novo hišo. Okrog njega se je vse ostalo razvilo. Povejte nam zgodbo, kako je prišlo do tega. Ja, ples je naša zgodba življenjska, družinska in socialna. In iz tega socialnega življenja, ne, se je zgodilo pravzaprav, da smo pred leti, sva midva, zašla v kamp, na turistični kamp v Francijo. In ker so imela dva mala otroka, smo si privoščili ogromen šotor. In ta šotor je imel tri kamrice in eno sredinsko kupolo, v katerega je šla lahko skoraj žirafa. In iz tega šotora ven smo rekli, pravzaprav mi ne rabimo nič več. Mi si želimo sredinski prostor, v katerem bomo lahko se igrali, plesali, muzicirali, pač ustvarjali in imeli nekaj osnovnih stvari za življenje. In potem, pohajajoč po Franciji, naletimo na trkalo. In to trkalo je zdaj na naših vratih in takrat sva z Markom rekla, poglej, okrog tega bo pa enkrat zrasla prav taka neka mehna hiša. Najprej je bilo trkalo in šele potem je zrasla hiša, ne? Dolga leta je čakalo trkalo v predalu. Marko, kako zdaj to funkcionira v praksi, tole plesišče? Kolikrat se uporablja, kdo vse ga uporablja, kdo vse tukaj se srečuje in druži? Najprej se tukaj srečujemo mi. To je nekako en tak večnamenski prostor, kjer Bernard in Rebeka igrata vsak svoj inštrument. Za ples ga prav tako največ uporabljamo mi, lahko rečem, da v boljših obdobjih skoraj vsak dan. Cela družina pleše, ne? Vsi plešemo, ja. Vsi plešemo. Zdaj, kolikor je pa le mogoče, se pa dobivamo tukaj s prijatelji, eno druščino imamo in naredimo kolikor mogoče pogosto srečanja, ki so zelo prijetna. No, ta prostor res povezuje ljudi nekako. 80 kvadratnih metrov se za hišo sliši precej malo. Kako funkcionirate na tej majhni kvadraturi? To pomeni, da ste kot družina zelo povezani. Ni kotičkov, kamor bi bežali, se skrivali v svoje brloge. V resnici ima vsak svoj kotiček, kamor lahko pobegne in se skrije. To potrebujemo občasno vsak. Zdaj, kadar smo pa bolj družabno razpoloženi, ker v resnici večino časa, smo pa kar v redu na majhni kvadraturi. Ne? Rebeka, kako je? Se ti kdaj zdi, da ste si preblizu s bratom? Vajni sobi ločijo ena vrata, jih lahko odpreš in zapreš. Ne? Ja, ta vrata so tam in kadar je potreba, jih tudi odpreva. To sicer ni zelo pogosto, ampak kadar pa je pa zelo prijetno, moram reči, ko Bernard kdaj pride, pa praša, če imam to, pa če imam uno, pa če mu lahko pomagam. Pol jaz rečem, da ja, jasen, zdaj mi daj pa mir, pa jih zaprem, pa so spet v redu tako. Bernard, kako ti gledaš na tango? Kako ti je všeč? Kaj ti je všeč pri tem plesu? Ja, pravzaprav ne, jaz ne samo plešem, tudi poam tango. Dejansko mi je petje tako sproščujoče, je postal del v mene. Ne? In pravzaprav je samo zvrsta, ne, od večjih, ki jo poam. Imate pa tudi zanimiv način poimenovanja hiš, ki jih sprojektirate. Jaz hišam ponovadi dam neka imena, ki se pojavijo že med načrtovanjem ali pa s časoma med uporabo. Se pravi, tako kot je ta hiša Tango, ne, imam recimo hišo z mostom, peglezen na hribu, recimo hiša z nahrbtnikom in tako naprej. Tega je veliko, ne. Ampak na ta način se mi zdi, da hiša pridobi nekaj, kar ni samo predmet, ampak ki na ta način vdahneš neko dušo.
Ostanite z nami, kajti kmalu vam predstavimo majhen vrt na strmi brežini v Idriji in dve skoraj enaki hiši, ki sta jo druga ob drugi postavili mati in hči. Pozdravljeni spet v oddaji Ambienti. Kakšna je zelo pogosta zgodba velikih družinskih hiš pri nas? Da imajo ta stare v pritličju, ta mlade pa v nadstropju oziroma mansardi. Medgeneracijska pomoč je dobrodošla, vendar življenje pod eno streho marsikdaj prinaša izzive. Mi pa smo našli precej neznačilen in uspešen način sobivanja dveh generacij. Anka in Martina, mati in hči, povejta prosim vajno zgodbo, kako sta se vidve odločili zgraditi dve skoraj enaki hiši drugo ob drugi. Zakaj tak način? Kako sta prišli do tega? Nekako smo iskali prostor, kjer bi lahko hiše zgradili skupaj. Ne, nazadnje poznamo generacije, ki živijo skupaj. Želeli smo si, da smo nekje v bližini, pa vendarle ima vsak svoj košček zemlje in okolice, kjer si ustvari svoje življenje. Moja želja je bila predvsem imeti hišo oziroma poiskati večje bivališče za naju s hčero, prej sva stanovali v stanovanju. Mama bo pa povedala, kaj je bila tista glavna želja, zakaj si ona želela kljub vsemu v teh letih se preseliti iz bloka, kjer je živela v dosti udobnem stanovanju. In zakaj ne v eni skupni, ne? Jaz sem rojena na vasi. Dolga leta sem preživela v bloku, pa vendarle sem se želela vstopiti na travo, direktno iz sobe na travo. Zakaj dve hiše? Sva razmišljali o dvojčku, sva razmišljali o različnih rešitvah. Živele bi vsaka svoje življenje, pa vendarle, da sva si blizu in se si pomagava. Jaz sem upoštevala svoja leta, ona je imela svoje obveznosti, tudi svojo krasno hčer. In sem rekla, veš kaj, z ozirom na kredite in vse skupaj, z ozirom na moja leta, daj vam midve to podeliti, ker ne vem, kaj se lahko zgodi, pa bo potem ene ali drugi lažje, če bo kje kaj zaprodati ali nekaj takega. Pa nekako tudi recimo, jaz sem si prav tako želela pritlično hišo kot mama. Zdaj, mama je toliko stara, da nekako ona v nadstropje ne bo šla. Torej, jaz bi tudi bila spodaj, torej v pritličju in nekako to je bila potem ideja, gremo vsak v svojo hišo, pritlično hišo, zakaj ne dvojčka, nikoli ne vemo, kaj na življenju čaka, mogoče bo kadarkoli potrebno prodati, upajmo, da ne, ampak če do tega pride, je nekako lažje, če je vsaka hiša na svojem ločena. In kako zdaj to funkcionira v praksi? Kako sta zadovoljni s to rešitvijo? Sta si dovolj blizu in dovolj daleč hkrati? Čudovito. Čudovito. Enkratno. Fino je, da ne prideš do sosedov v copatih, pa vendarle so sosedje blizu. No? Za prvo pomoč zmeraj na voljo. Povejte mi, kako sta se odločili za ogrevanje z infrardečimi paneli? Ja, sprva so v hišah načrtovali drugačne vrste ogrevanja. Pri mami talno gretje na elektriko, pri meni toplotno črpalko. Investicija ni bila niti tako majhna, 12 tisoč evrov je bila okvirna cena za toplotno črpalko. Ker pa naša mama zelo rada kaj prebere, za novitete je zmeraj dovzetna. Lepo, mama je zvohala noviteto. Ja, ja, jaz sem tista, ki preklam. Vsaj tudi ideja o eventualni elektriki oziroma električni te elektrarni. Aha, sončni elektrarni? Sončni elektrarni je že v moji glavi. Torej bodo prišli paneli na streho? Ja, ja, bodo. Obe dve sta pediatrini, a je ta infrardeča toplota podobna kot pri inkubatorju za prezgodaj rojene dečke? Ja, dnevčke? Nekaj takega, da. Je? Tako se je nenazadnje infrardečo toploto oddajo vsa telesa, ki so ogreta, ne? Saj to ni nič nenavadnega, tako? Stikalo se vključuje samo, panel je na stropu, mi z ogrevanjem nimamo dela. Aleš, na kak način delujejo ti vaši novi regulatori? Novi regulator deluje na ta način, da deluje v bistvu preko histereze. Ne? To pomeni, da onimo točno doda toliko temperature prostora, ko je pač potrebno. V bistvu večkrat na sekundo izračunava, kakšna moč je potrebna v prostoru. Zato so veliko bolj natančni, bolj enakomerna toplota, razporejena. Ne? Potem pod panelom več ni koncentrirane toplote. To pomeni, da je bolj blaga toplota, paneli se segreva tam nekje med 30 in 60 stopinj. Kar pomeni, da življenjska doba panela lahko zaradi tega daljša, poraba pa zaradi tega, ker so enakomeno predmeti segreti, tudi lahko do 25% manjša, ker ni izklopov,
pa vklopal. Ne? To pomeni, da recimo pri navadnih termostatih mora najprej vse predmete segreti, da se potem zalah segreva. Ne? Tukaj bi v bistvu samo temperira in je vedno 22 stopinj, če nastavite, temperira, da slučajno napada temperatura iz vseh kotov. Ne? To pomeni, da je vedno enakomerna toplota. In največ energije se bo potrošeno, da je rad, ko se paneli sklopi, pa morate nazaj dvigniti temperaturo celotno. Ne? V primeru sončne elektrarne, kakšno bi potrebovali, da bi zadostovala potrebam ene take hiše, torej za IR panele in za gospodinstvo? Mislim, da gospa ima veliko hišo, nekje 110 kvadratov, to je skeletna gradnja, novejša gradnja. Letna potrošnja za vso gospodinstvo in ogrevanje vode, ne, potroši nekje okoli 8000 kW na leto. To meni, da fotovoltaika potrebna nekje 7 kW. Ne. To meni, to je investicija nekje okoli 8000 evrov do 9000 evrov. Nekje investicija v panele je bila malo manj kot 4000 evrov, ne? To pomeni komplet nekje manj kot 13000 evrov, se dostiš samo skrbo. To pomeni vso gospodinstvo, vso ogrevanje in vso porabo za panele. Ne? Poraba za panele je bila nekje okoli 3200 kW, ne? Ampak trenutno z temi novimi regulatorji ne bo verjetno še manjša, ker gospa je prej uporabljala še navadne termostate. Ne? Ne vem, kaj naredite za Božič, kaj ti hiša nima dimnika. Oh. Kako pa to zrihtate? Oh. To je zelo skrbelo tudi Taro, mojo hčerko Taro. K sreči je zgleda, da je to svetovni problem. In risanka Božičko Vajenec je tudi na to odgovorila. Namreč Božiček ima poseben prah in v trenutku, ko Božiček pristane na strehi, potrese streho s tem prahom, nastane dimnik za nekaj minut, toliko, da Božiček odloži darila in potem ta dimnik izgine. In takrat je tudi Tara lažje spala in seveda tudi nas je obiskal Božiček. A, štima. No, zdaj smo pa tole razjasnili. Hvala. Tega pa še jaz nisem vedel. Ja. Večina vrtov v naši deželi je nastala ljubiteljsko, kot prostor za sprostitev in vzgojo okrasnih ter užitnih rastlin. Vrt v Idriji pa so uredili s strokovno pomočjo in na prvi pogled neprijazna površina je dobila še kako prijazne oblike. Tale mehen vrt v Idriji ni bilo prav enostavno urediti. Ne samo, da je razmeroma majhen, 300 kvadratnih metrov približno, ampak je tudi brežina bila zelo strma. Ampak krajinska arhitektka Sara Peternel in družina, ki je tu doma, so se ujeli, dogovorili in nastal je res zanimiv vrt, kjer je vse, kar si domači želijo. A sta imela kakšno predstavo prej? Kako bi približno želela imeti? Bile so želje, ne? Predstave pa ni bilo in zaradi tega, ker nam je ravno ta predstava manjkala, kako pravzaprav želje uskladiti z okolico, sva se potem obrnila na pomoč in sva poiskala krajinsko arhitektko Saro, ki nam je potem svetovala in sva prezadovoljna s tem, s to rešitvijo. No? In ne vem, verjetno zaradi tega, ker živiš v tem prostoru, imaš določene okvirje, potem pa pride en človek od drugod, gleda izven okvirjev, vidi širše stvari in te ideje so kar nekako šle ven iz nje, najprej vzela en list papirja in je že tako skicirala. Že tukaj, ko smo bili na tem terenu, je ona že videla neke rešitve, pa smo se usedli v kuhno, skicirala papir in midva sva se samo spogledala in sva rekla, ja, to je to. Kaj sta hotela imeti? Na pamet rečem, aj zelenjavni vrt, pa čeprav tak mehen v dvignih gredah, aj bila ta zamisel, je bila, a ste vi hoteli dosrož, a ste v začetka vedeli, da želite obdržati ta stara sadna drevesa? Ja, v bistvu so bile želje dosti skromne. Ne? Jaz sem pač v eni knjigi videla tak vrt s 4 kvadratnimi gredicami, ki so namenjene kolobarjenu in to mi je bilo blazno všeč, zaradi tega, ker jaz nimam dosti časa niti se ukvarjati z vrtom, niti ga urejati. In se mi je zdel blazen fino, no, da recimo imam eno tako kombinacijo, se pravi ta postavitev in pa obdržati te stare jablane, ne, ki dajo neko patino temu vrtu. To je bila pravzaprav osnovna želja in pa seveda povezati to parcelo s hišo, ker tukaj je prej bila ena taka globoka škarpa, teren je zelo visel in
nisva videla, Mila nisva najdela ravno te rešitve, ne? Kako vse te strmine, poševnine povezati potem s hišo, poiskati rešitve, da bo čim manj teh škarp, ker Idrija itak pač takšna, kakršna je, je zelo hribovita in mislim, da skoraj da ni hiš, ki ne bi mogla imeti neke škarpe okrog sebe. Ne? Mlada krajinska arhitektka Sara Peternel iz Škofje Loke se je torej znašla pred zahtevno nalogo, kako na strmem bregu uresničiti želje lastnikov in hkrati upoštevati značilnosti lokacije. Sara, ko ste prišli prvič sem, kako je bilo tukaj okoli te hiše? Ja, podoba je bila precej drugačna, kot je zdaj. Tukaj je bila ena zelo velika brežina, ki je bila nagnjena na 10 različnih koncov. Ne? Višinska razlika pri tem vrtu je kar velika, no, to je bilo 4, skoraj 5 metrov višinske razlike, od najvišje točke do najnižje točke. Se niste ustrašili izziva? V bistvu je bila to dobra priložnost, jaz imam rada višinske vrtove, no, zato ker včasih lahko več ponudijo, bolj so lahko zanimivi, kot pa čist sam ravninski vrtovi. No. Vedela sem, da bo treba premisliti, a ne, zdaj, kako bomo te nivoje speljali, ker bilo je pač zelo na dlani, zelo logično, da bomo delali višinski in nivojski vrt, da bojo neke terase, zdaj kako pa bojo, to je pa pač stvar premisleka, ki je sledil, ko sem pač delala načrta. Ne. Se mi zdi, da poleg te izrazite terasiranosti, da je ena od posebnosti tega vrta tudi to, da ste ohranili ta stara drevesa. To je bilo ena glavnih izhodišč, no, ki je bila tudi zares njuna želja in tudi moja želja, no, da ohranimo te 3 stare jablane. In v bistvu so te jablane pa ravnina hiše so nekako narekovali te terase, na kateri višini bojo. Ne. Zato smo to ta glavno teraso ločili v 2 terasi, ki se pač spusti proti jablani, ker nismo želeli dreves zasipvati, ker s tem tvegamo, da bi umrla, kar pa je bilo tveganje, ki ga nismo bili pripravljeni sprejeti. Ne. Oporni zidovi so ohranili prvotni grobi videz betona. To je bila tudi mogoče Tometova želja, da pač pustimo gol beton, neobdelan, pa tudi malo iz finančnega vidika, no, ker vsen tok tega betona, tok teh opornih zidov, vrt je bil stroškovno vsem kar zalogaja, ne, in smo rekli, da pač tukaj to pustimo, malo surovo, malo tak luk pustimo, tako bojo rastline dale neko mehkobo, pa bojo malo mehčale. In smo dejansko kamen dali samo za letno kuhno, tle smo pa rekli, pač pustimo beton, tudi če bo vzadi belo, bojo te trajnice se odslikale na ta bel beton in bo čisto redo učinkval. Zdaj jaz rada pri vseh vrtovih v bistvu uporabljam manj rastlinskih vrst, pa te v večji količini, zaradi tega, ker to daje neko večjo povezanost, večjo homogenost vrtu. In tako je bilo tudi v tem vrtu. Zbrali smo si barvno schemo, neko viola, modro, roza. Tako da so v vrtu v bistvu uporabljene sivke, perovske in kombinacija teh cvetočih trajnic je z okrasnimi travami, ki so lepe pač v vseh letnih časih, tudi po zimi, ko se posušijo, so rjave, ameriški slamnik je lep tudi po zimi, ko ima te črne glavice. Tako da vrt v bistvu ima nek svoj ciklus, pomlad se prebudi, poleti cveti, po zimi je bolj suh, ampak vse to je del narave, tako da jaz nisem pristaš tega, da se takrat vse ukine, ampak mi je všeč tudi ta v bistvu dihanje vrta. Poleg močno spremenjenega vrta je dom družine Vidmar doživel še eno pomembno in dobrodošlo novost – neposredno povezavo bivalnih prostorov z vrtom. Nastala je tudi terasa, ki predstavlja podaljšek dnevnega prostora v hiši. Ta prehod smo kasneje uredili in to, kar se je naredilo, to panoramsko okno, ki smo dali noter, to je res enkratna stvar. Ko so se naredili te oporni zidovi, ko so se naredile te terase, ko se je vse odprlo, bivalna terasa je tudi bila mišljena že od štarta, ne, pri hiši in potem se je na mestnega preboja nekih vrat, se je pač vse odprlo. Tako da to je bil še en manjši projekt, no, ki se je izkazal za zelo, zelo koristnega. Kaj, no. To daje res povezano s hišo z vrtom, ker ni tako praktično, da hodeš na vrt vedno iz glavnega vhoda, ampak je fino, da imaš povezavo z izbivalne terase noter. Ne. Prenovljeni vrt družine Vidmar je prepričljiv dokaz, da je strokovni nasvet pri urejanju okolice doma več kot dobrodošel.
Začeli smo s hišo Tango, v kateri ne manjka ljubeče energije. Zato vam želim, da tudi v svojih domovih najdete vzpodbudne vibracije, zaradi katerih boste dobre volje, pa če boste plesali ali pa ležali na kavču. Lepo zdrav in se vidimo prihodnji teden, ko vam pokažemo prenovo staromeščanskega stanovanja v novomeškem mestnem jedru in hišo, ki je očarala že kralje, kraljevo hišo na Bledu.